Hey, es war Zala und Gašper. In to je full cool nov kanal Džungla, tako da priporočava, da spremljaš. To pa je najnih 24 odgovorov. Na 24 vprašanj. Samo ljubezen. Bilo je bistveno bolj hektično, ljudje so naju začeli prepoznavati na ulici. Najna glasba je začela biti ful bolj poslušana in pač nasploh je bilo bolj fajn, ko sva se navadila. Bolj bi pokazala, da sva hvaležna za to situacijo in priložnost. Pač ta mnenja pridejo, pa isto hitro tudi grejo. V bistvu pa se trudiva nasploh fokusirati na najboljše stvari in biti hvaležna za vse dobre stvari, ki so se nama dogajale. In ja, pač hvala vsem za to. Vedno je fajn, ko ljudje pojejo najine pesmi. Potem veva, da so se jih res dotaknili. Pridno zbirava poslušalstvo v tujini na distribucijskih servisih, tako da tudi ti lahko poslušaš na Apple Musicu pa Spotifyju. In ja, drugače pa pač delava na načrtu, pač za katerega bo čas pokazal, kak dobro sva se ga domislila ali ne. Če je moj krtek, krtek ali mačka? Jaz Gašperja kličem Šapi. Jaz pa vse možne pomanjševalni se za Zalo. Oba dva. Vsak dan, ko Gašper boža mačka in ne mene. Danes sva zaspala, tako da sva bila malo pozna, ampak se nisva sprla, samo malo sva bila muhasta. Gašper. Sva že poročena, niste vedeli? Ja, absolutno. Glasnega Gašperja. Sva pokrita z najno koco in gledava v luft in poslušava glasbo. Son. In raj. V bistvu kamorkoli bi šla čist za sebe in da ne bi rabila tam nič početi profesionalno. Jaz ne bi živela s starši. Drugač pa jaz sem živel pri Zalini družini, ker lep kos časa. Oboje. Serija. Mačke. Mislim, meni se to ne zdi popolna bedarija, ampak zadnjič sem prebral, da je Zala prava diva. In sva se ful smejala potem. V bistvu nisva dosti v avto, raje se voziva s kolesom ali pa hodiva peš. V Gašperja, čeprav ga nisem poznala. Čiščenje od toka. Hvala, da ste gledali najinih 24 odgovorov. Dio! Dio!